poštarji v anonimki opozarjajo na nevzdržne razmere. Študenti tudi letos pomagajo starejšim in invalidom. Sneženje nagaja organizatorjem Zlate lisice. Pozdravljeni. Dnevnik začenjamo s poštarji, ki od začetka leta ob dnevni pošti raznašajo tudi časnik Večer. Kot smo že poročali, pa več kot 20 letih Večera ne raznašajo več dolgoletni raznašalci Mariborske časopisne hiše, temveč je ta posel prevzela Pošta Slovenije. Pismonoše so že takrat poudarili, da bodo ob rednem delu raznašanje časopisa težko zmogli. Zdaj pa so na nevzdržne razmere opozorili z anonimnim pismom. Na ZEU suženstvo na Pošti Slovenije se glasi anonimno pismo, v katerem nam poštarji razgrinjajo svoj obup ter prosijo za ukrepanje. Da takšnega dela ne bodo zdržali, dva sta že omedlela, da delajo prek delovnega časa, navajajo. Na terenu se pridružimo Damjenu Lebenu, ki že 20 let raznaša pošto v vročini, mrazu, snegu. Noče tarnati, vendar prizna. Z moje strani je precej težje. Nastop je nekje okrog petih. Petih, zdaj, ko so pač slabše razmere, treba tudi prilagoditi temu pa malo prej, ker časopis mora biti raznošen do ure. Ne? Ob vprašanju, ali so zdaj še tarča nezadovoljnih strank, ker morda časopis ne pride pravočasno, pa se poštar samo nasmehne. Tudi na sindikat so se že obrnili. Tudi sindikat je od uprave družbe zahteval, da ustrezno ukrepajo. Posledično temu se je zaposlilo 44 dodatnih raznašalcev in 22 pismonoš. Da ta posel pomeni tudi ohranitev delovnih mest, odgovarjajo na pošti, čeprav so število zaposlenih že lani zmanjšali za 250, letos jih bodo še za 150. Obseg storitev jim je namreč v zadnjih 3 letih padel kar za 15%. Mi bomo po 3 mesecih uvajanja tega posla natančno vedeli, kakšne so dejanske obremenitve. In zdaj boste čakali 3 mesece, da boste ugotovili, da oni res omedlevajo? Ne, to ne drži, da čakamo 3 mesece. Mi ves čas te zadeve rešujemo, optimiramo tudi sproti. Sicer pa je Pošti Slovenije odpravo pomankljivosti glede delovnega časa in vodenja evidenc o delovnem času naložil tudi inšpektor za delo, kjer pa do zaključka postopka podrobnosti ne razkrivajo. Zdravnik koncesionar Miro Lasbacher, ki že nekaj let opozarja na nevzdržne razmere na področju družinske medicine, je dan po srečanju z direktorjem Zavoda za zdravstveno zavarovanje sporočil, da se odpoveduje koncesijski pogodbi. Tako se je odločil zaradi vse slabšega položaja zdravnikov koncesionarjev na podeželju in ker mu zavarovalnica v 8 letih ni plačala za več kot 300 000 evrov opravljenih storitev. Zavod za zdravstveno zavarovanje ima zdaj 6 mesecev časa za rešitev spora, drugače bi lahko 2000 krajanov Jurčincev ostalo brez osebnega zdravnika. Pod takšnimi pogoji je v bistvu nemogoče normalno delati, predvsem, če računate na to, da zaradi financ se znajde človek v osebni, psihični stiski in je zelo težko pomagati tistim ljudem, ki so pomoči potrebni, če se sam velike negotovosti. Za svojo eksistenco se jaz ne bojim. Ne? Bolj me skrbijo moje zaposlene, tako kot sem rekel bolniki. Družba Elektro Maribor ugotavlja, da se je poraba električne energije lani še naprej povečevala, a le v gospodinstvih, medtem ko je poraba poslovnih odjemalcev zaradi gospodarske krize upadla. Poslovnih rezultatov v podjetju še nimajo, a pričakujejo, da bodo tudi lansko leto končali z dobičkom. Letos tako načrtujejo za skoraj 23 milijonov evrov naložb. Gospodinjski odjemalci so v letu 2013 porabili za skoraj 2% več elektrike. Poraba poslovnih odjemalcev pa se je zmanjšala za nekaj manj kot odstotek. To, da je vedno več naprav v gospodinjstvih, ki so skozi priključeni na električno energijo, ne da bi jih uporabljali. Eden od nasvetov je torej tudi ta, da naprave, kadar jih ne uporabljamo, tudi izklapljamo. A imeli so tudi težave. Lani jim je večkrat zagodlo vreme. Do večjega izpada električne energije je prišlo tudi pretekli teden. Pogosto so vzrok stari in dotrajani kablovodi. Naše ekipe so bile nenehno na terenu. Naši ljudje so se izjemno angažirali v zelo težkih vremenskih razmerah. V zelo kratkem času so uspeli napake odpraviti in zagotoviti normalno stanje v omrežju.
Zato bodo tudi letos izvedli številne investicije. Obnovili bodo preko 100 km kablovodov in daljnovodov. V skupni vrednosti skoraj 5 milijonov evrov bodo zgradili novi razdelilni transformatorski postaji v Slovenski Bistrici in Podvelki. Narašča del lastnih virov pri zagotavljanju investicij. V letu 2013 približno 52%, v letu 2014 pa načrtujemo, da bomo približno 71% investicij pokrili iz lastnih virov. Še naprej bodo tudi širili pametna omrežja. Letos bodo v sistem naprednega merjenja vključili dodatnih 16 tisoč merilnih mest. Skupna vrednost investicij v letošnjem letu znaša skoraj 23 milijonov evrov. V celjski bolnišnici so na vseh oddelkih prepovedali obiske. Izjema je le pri otrocih, obišče jih lahko pa ena odrasla oseba, ki pa mora biti zdrava. Kot so sporočili iz bolnišnice, so se za ta ukrep odločili zaradi epidemioloških razmer v okolju. Prepoved obiskov velja do preklica. V nadaljevanju dnevnika še druge aktualne novice. Najprej o glasovanju v državnem zboru. Poslanci so o delu ministra za infrastrukturo in prostor Sama Omrzela včeraj razpravljali skoraj 15 ur. Opozicija ministru očita laži, zavajanje in negospodarno ravnanje tudi v povezavi z Darsom in projektom TEŠ6. Koalicija pa ga podpira in ocenjuje, da gre pri interpelaciji za politični manever. O interpelaciji bodo poslanci odločali še danes. Sicer pa razpravljajo tudi o noveli zakona o odvzemu premoženja nezakonitega izvora in zakona o lastninskem preoblikovanju Loterije Slovenija ter predlogu zakona o zdravilih. Vlada je razrešila generalno direktorico Zavoda za zaposlovanje Zlatko Srdoč-Majer. Resorna ministrica Anja Kopač-Mrak meni, da se zavod kot ključna institucija na trgu dela v času visoke brezposelnosti ne sme le ukvarjati sam sabo. Kot je dejala ministrica po seji vlade, je v osebnem razgovoru direktorici povedala, da se razlogi za razrešitev ne nanašajo na odpravljanje nepravilnosti, med drugim glede plačnega sistema na zavodu. Finsko okrožno sodišče je predstavnike finske Patrie danes oprostilo obtožb o podkupovanju v primeru prodaje oklepnikov v Sloveniji. Kot je odločilo, tožilstvu ni uspelo dokazati obtožb, državi pa je naložilo plačilo 1,2 milijona evrov sodnih stroškov. V aferi sta bili predtem že izrečeni obsodilni sodbi na prvi stopni na sodiščih na Dunaju in v Ljubljani. V Avstriji je bil na enoletno zaporno kazen obsojen posrednik Patrie Hans Wolfgang Kridl. V Sloveniji pa tedanji premier Janez Janša, prvi mož podjetja Rotis Ivan Črnkovič in brigadir Tone Krkovič. Obsojeni krivdo zavračajo in so se na sodbo pritožili. Prostilna sodba je prostilna sodba. Pomeni, da je nekdo nečesa ni storil, da ni kriv. In seveda vsaka kakšna špekulacija v smeri, da pa lahko bi pa nekaj bilo, pa pač ni, ne, je lahko samo špekulacija za medije. Drugače pa je jasno, prostilna sodba je, to pomeni, da podkupovanja ni bilo. In kot sem rekel, tudi pri nas pričakujemo prostilno sodbo na drugi stopni, glede na to, da gospod Janša z nikomor v teh ljudi ni bil v stiku in to se je zdaj tudi dokazalo. Ameriški spletni velikan Google je danes uradno vključil storitev Ulični pogled tudi za Slovenijo, s katero so v Googlovih spletnih zemljevidih na voljo tudi 360-stopinske fotografije slovenskih ulic in turističnih znamenitosti. Storitev vključuje fotografije iz več kot 50 držav, med drugim iz sosednje Italije, Hrvaške in Madžarske. Ob tem pa so na voljo tudi tematske vsebine zanimivih krajev. Google je fotografiranje Slovenije začel julija lani v Ljubljani s kamerami opremljeni avtomobili spletnega velikana, pa so nato obiskali še druga slovenska mesta in znamenitosti. Kultura v Mariborskem ljudskem gledališču pa je danes premierno zaživela predstava Praktični nasveti za pridne otroke, ki navdih črpa v nekoliko manj poznanem literarnem delu ameriškega pisatelja Marka Twaina z naslovom Praktični nasveti za majhne punčke. Štiri avtorji uprizoritvenega koncepta so sami spisali dramsko besedilo. Preko nekih naših zgodb, osebnih, ki smo jih povezali ali pa na katere nas je Twain spomnil, smo potem delali kratke situacije, te prizore, vedeli smo, katere tematike nas zanimajo in potem se je počasi začel pač oblikovati ta lik Ane Marije, glavne junakinje. Ana Marija je navihan deklič, ki veliko časa preživi za knjigami in je potihem zaljubljena v šolskega učitelja. Najbolje pa se razume svojim nepokritnim dedkom. Ja, seveda mislim, da je mogoče v vsakem izmed nas malo Ana Marije, ampak drugače
Ne vem, ja, rada sem brala, tudi to je bilo. Prav dedek je tisti, ki nekako povzema citate Marka Twaina. Sicer je odstotek Twaina v predstavi minimalen. Se pravi, da ti bo nekoč žal za stvari, ki jih nisi naredil, ne za tiste, ki si jih, ki je v bistvu zelo, mislim, tudi zanimivo, da smo potem videli, da je dosti citatov ali pa tako nekih fraz, ki jih imamo, da so njegovih in v bistvu sploh ne vemo, ne. Ta je bil že eden izmed teh. We just try to do something for not only for a theater, but it's to just PhD project because I'm their tutor at Theater Academy in Prague. So we try to do it like somehow a project just how to communicate with kids with a little bit older than 3 years old. And we did, but finally we have the show for theater here, so what is really great. Ene stvari so se rojevale skupaj, no? Glasba in besedilo in igra in tako naprej. Kar je sigurno zanimiv proces, no, ta interdisciplinarnost. Najpomembnejši praktični nasvet, ki sem ga odnesla z te zgodbe, je, da je res najbolj pomembno, s kakšnimi ljudmi delaš. Po zaslugi ene od avtoric likovne podobe, Tereze Venclove, nas predstava odpelje v čas brezskrbnega otroštva iz nekdanjih dni. Študentje Mariborske univerze že 10 let prostovoljno vsako zimo pomagajo starejšim in invalidom odstranjevati sneg z dvorišč in dovozov. V zadnjih letih je prostovoljcev za to upravila vedno več. Lopate, sol in smeh. To je v 3 besedah študentska akcija zimskega čiščenja snega na dvoriščih starejših in invalidnih meščanov. Na več kot 15 mestih v teh dneh prostovoljno odstranjuje sneg okoli 20 študentov. Skupaj čistimo okrog po Mariboru, kontakte nam posreduje center za pomoč na domu, tako da kontakte ljudi, ki so v stiski, imamo, študentov se pa najde. Opremo zagotovi študentska organizacija Univerze v Mariboru, teda v bistvu mi samo pridemo, vzamemo lopate pa gremo kidati. Sko se študent ne more učiti in rabi malo časa, da preusmeri svoje misli na kaj drugega. Tako so študenti v 10 letih v Mariboru opravili 500 ur prostovoljnega dela na več kot 100 lokacijah. Že več let čistijo dovozno pot tudi študentki invalidki. Sem zelo vesela, da mi je vsako leto ščistite tole potko, ki z vašo pomočjo usmem in tudi meni, tudi ko je takšno vreme. Dobro delo pa ne razveseljuje le tistih, ki pomoč potrebujejo, še več veselja prinaša mladim, ki nesebično pomagajo. Se vedno tudi pogovarjamo, ne vem, tista gospa nam je pa prinesla tako dober čaj, tako dobre kekse. Tako da so neke taki, so spomini, no, lepi iz teh projektov. Kranjska Gora se počasi polni s tekmovalkami, ki bodo nastopile na 2 tekmah svetovnega pokala v alpskem smučanju. Še pred njimi so na prizorišče 50. Zlate lisice prispeli Mariborčani, ki sodelujejo pri pripravi smučarskih prog. Kar se same priprave proge tiče, so organizatorji Zlate lisice največji del opravili v torek, ko so izpeljali osnovno utrditev. Včeraj se jim je v Podkorenu priključilo večje število Mariborčanov, ki so se usmerili v postavitev zaščitne ograje. Danes smo kar veliko naredili. Proti pričakovanju, fanti so se fejst namučili, teren je težek, mreže so težke in vsakaj čast. Če je bilo prejšnji teden prisotno razmišljanje, kako zagotoviti dovolj debelo snežno podlago, se je z današnjim sneženjem vse obrnilo na glavo. Večino dela je res postorjenega, vendar še nas kljub temu čakajo, ker naporni dnevi, saj vremenska napoved nam ne gre na roko. Pričakujemo kar obilne snežne padavine, jutri in pojutrišnjem se napovedujejo kar ogromne količine snega, tega se bojimo, kajti to nas pa potem čaka težko delo. Pripravo terena, po katerem bodo v soboto in nedeljo tekmovali smučarke, so morali organizatorji prilagoditi vremenskim razmiram. Zato so pohiteli z utrjevanjem snega. Treba reči, da je proga res zdaj v zelo dobrem stanju. Mi smo v bistvu naredili osnovno preparacijo snega, se pravi, da smo ga proizvedli, koliko so nam pač vremenske razmere dopuščali, ga razgrnili in pa potem tudi preparirali z vodo, z injekcijsko desko, tako da je ta osnovna preparacija v bistvu zaključena. Odstranjevanje odvečnega snega se bodo lotili s pomočjo strojev. Proga je dovolj utrjena, da takšno početje ne bo poškodovalo njene strukture. Organizatorji 50. Zlate lisice pa upajo, da bodo imeli smučarke konec tedna takšne pogoje, kot si jih zasluži tekma najvišjega svetovnega razreda.
V prvih odbojkarskih ligah so se začele tekme drugega dela državnega prvenstva. V modri skupini so v Kamniku presenetili Sobočani in z 1-3 ugnali domačine. Salonit je v Novi Gorici za las premagal Geovoli z 2-3. Zanesljivo je zmagal le ACH, veliki poraženec v pokalnem tekmovanju, ki je z 0-3 odpravil tekmece v Mariboru. Začeli smo malce toplo hladno z nekaj neumnosti, predvsem v obrambi in v napadu. In sicer danes je nasproti stal malce oslabljen Maribor, ampak vseeno so na začetku nas kar spravili v težave, ampak konc leta smo vedno naredili razliko in varno zmagali. Kakršne koli set bi dobili, bi bilo že dobro za vas. Sploh pa, ker je veliko igralcev tudi manjkalo iz prve postave. Seveda se pozna, da sta le 2 dni od pokalnega turnerja in verjamem, da bo naslednje tekmo že veliko bolje. Nadaljujemo z odbojkaricami. V ženski modri skupini je bilo najbolj napeto v Hočah, kjer so igralke Formisa presenetile favorizirane Mariborčanke. Te so tekmo dobile šele po 5 nizih. Igralke Formisa so doslej res da zbirale zmage, a šele tekme z Branikom ali Kamnikom so pravi preizkus njihove vrednosti. Kamnik, Maribor sta dve močni ekipi, mi pač probamo narediti, kar se da, da jih premagamo. Danes nam ni uspelo, upam, da nam bo drugič. Vemo, kak je, vemo, da so vsi napaljeni proti nam, vemo, da nas proti nam doben nima za zgubiti nič in grejo vsi na 100%, tako da tudi mi moramo zdaj iti v igro 100% in zdaj smo to videli in hvala Bogu za zmago, pravim. Gostiteljice so bile izjemno motivirane, ne le 3 iz prve postave, ki so v preteklosti igrale za Branik. Poglejte veselje ob doseženih točkah. Ta je iz prvega niza, ki ga je Formis dobil s 25-23. Vsekakor je bila za mene osebno res nekaj posebnega, pa tudi mislim, da za punce, da pokažemo, da lahko igramo na takem nivoju, tako da mislim, da smo se izkazali. No. V Hočah se je razvila razborljiva tekma s 5 nizi. Drugega so dobile Mariborčanke s 25-16. Ko so izgubile naslednjega s 4 točkami razlike, so bile blizu poraza. Vendar so na to zmagale v četrtem s 25-23, v petem pa na razliko 16-14. To pravičila za našo igro, res ne moram. Ne vem, kaj je bilo. Škoda, da so sočasno pri mariborskih odbojkarjih gostovali igralci ACH-ja. Sicer bi tekma v Hočah najbrž pritegnila še več gledalcev. Preden pogledamo, kakšno vreme nas čaka v prihodnjih dneh, se ozrimo še po svetu. Ukrajinska opozicija se kljub sredini odločitvi parlamenta o amnestiji vseh priprtih protestnikov ne bo uklonila, temveč bo nadaljevala s protesti, je napovedal eden od opozicijskih voditeljev Vitalij Kličko. Poleg tega je Evropsko unijo pozval k sankcijam proti predsedniku Viktorju Janukoviču. Protestniki sicer ostajajo v večjem delu središča Kijeva in so na barikadah celo postavili lesene opazovalne stolpe. Prav tako še vedno zasedajo ključne stavbe mestnih oblasti. Nevladna organizacija Human Rights Watch je režim sirskega predsednika Bašarja al-Asada obtožila, da je razdejal več 1000 domov kot način kolektivnega kaznovanja skupnosti, ki podpirajo opozicijo. Do uničenja domov naj bi prišlo v Damasku in v provinci Hama. Nevladna organizacija je v novem poročilu sirsko vlado obtožila, da je z buldožerji in eksplozivom zemljevida izbrisala cele soseske. Spletno podjetje Facebook je v zadnjem četrtletju lanskega leta s poslovnimi rezultati preseglo pričakovanje analitikov in vlagatelji so ga nagradili s krepko rastjo cen delnic. Facebook je več kot polovico oglasnih prihodkov ustvaril prek mobilnih naprav. Facebook si je lani svoj kos svetovne prihodkovne pogače na trgu digitalnih oglasov povečal na 6%, kar je za 4% več kot leta 2012. Še vedno sicer krepko zaostaja za Googlom, ki ima 32% delež vseh svetovnih digitalnih oglasnih prihodkov. Kitajci po vsem svetu bodo nocoj stopili v novo leto po lunarnem koledarju, ki bo letos po tradicionalnem kitajskem horoskopu v znamenju konja. Kitajski vedeževalci ob iztekajočem se letu kače napovedujejo, da bo tokratno leto konja precej nemirno, ker vsebuje element ognja. Kitajsko novo leto oziroma praznik pomladi je najpomembnejši tradicionalni kitajski praznik, ko se ob domačem ognjišču zbere vsa družina. Priprave na novo leto je tudi leto zaznamovala velika gneča na kitajskih letališčih ter železniških in avtobusnih postajah. In še vreme, po noči bo sneg od juga začel prehajati v dež, ponekod bo možna poledica. Jutri bo oblačno s padavinami, na severozahodu države bo snežilo, drugod večinoma deževalo.
Ob morju bodo možne tudi nevihte, pihal bo jugo. Najnižje jutranje temperature bodo okoli nič na Primorskem od 4 do 10, najvišje dnevne od nič do 4, na Primorskem do 13 stopinj Celzija. Spremljali ste dnevnik televizije Maribor, nasvidenje ob 20.